Občinski svet je pred časom že sprejel strategijo, ki predvideva prostorsko ureditev Brezja. Tukaj bo prišlo do ureditve skupne zelene površine. Tukaj na vrhu naselja predvidevamo nogometno igrišče in druge površine, ki jih zdaj v tem delu mesta praktično ni. Tudi v samem naselju bomo poskušali prostorsko urediti lastniška razmerja. Svetniki so se sprehodili tudi do hiše Brezje 12, naslova, na katerem je danes prijavljenih več kot 300 Romov. Tu že več desetletij živi Tatjana Kovačič. Seveda, da me moti, kaj neki zmerom mne eden pride, pa spet ta drug pride na to številko, pa prasa za unga, za tretga. Jaz pa ne vem, kdo je, ne. Morda še trši oreh je naselje Žabjak, kjer je več kot tri četrtine območja v lasti obrambnega ministrstva, dobra petina pa občine Romov in drugih zasebnih lastnikov. Na tem območju poleg ureditve bivanskih razmer načrtujejo tudi ureditev dodatnih površin za razvoj dejavnosti, ki bodo prinašala delovna mesta, seveda z izključnim namenom vključevanja pripadnikov romske skupnosti na trg dela. Ne. Je pa to sigurno proces, ki bo trajal 10 let, 20 let, na 50 let, ne. Gotovo pa je že to, da smo tukaj danes, že veliko pomeni. Na občini ocenjujejo, da bodo za ureditev Žabjaka namenili med 5 in 6 milijonov evrov. Podpirajo tudi pobudo Centra za socialno delo, da podpora Romom ne bo zgolj v denarju, pač pa tudi v dobrinah. Prav tako so se na nedavnem sestanku vseh upletenih za reševanje tega vprašanja dogovorili, da osebe, ki prejemajo na eni strani socialno pomoč, na drugi strani pa se vozijo z dragimi avtomobili in izkazujejo na razno razne načine, da imajo denarja dovolj, da jih bo tudi pregledovala Fursova inšpekcija. Brez sodelovanja države ne bo šlo, gre namreč za tek na dolge proge, dodaja Čadonič Peličeva.